V Trnavi se je za Olimpijo začelo slabo, že v 12. minuti srečanja so nogometaši Spartaka povečali prednost iz Ljubljane. Po podaji v kazenski prostor je zadel kapetan Godal, ki zaradi kazni v Stožicah ni igral. To je bil tudi edini strel v okvir vrat vratarja Ivačiča, nogometašev Spartaka na tej tekmi. Olimpija je pritiskala, imela žogo več v posesti in za tako igro je bila na koncu vendarle nagrajena v 42. minuti, ko je Boateng v kazenskem prostoru sprejel žogo, jo podal Kapunu, ta pa je zadel za izenačenje na tej tekmi in za nekaj upanja v drugem polčasu. V drugem delu igre smo spremljali hud boj na sredini igrišča, Rok Kronaveter je obležal tudi okrvavljen na tleh. Najlepšo priložnost za Olimpijo, morda za drugi gol, ki bi spremenil potek srečanja, pa je imel Štiglec, izkazal pa se je znova vratar Trnave Hudi z izjemno parado, z izjemno obrambo. Olimpiji je v nadaljevanju v poskusih zmanjkalo časa. Tudi tretji obračun Olimpije s slovaškimi moštvi v zgodovini se je končal s skupnim porazom. Zgodovinske uvrstitve v skupinski del Evropske lige pa se veselijo nogometaši Spartaka iz Trnave.